Lepo pozdravljeni, dragi učenci, starši, učitelji in vsi, ki ste zbrani ob računalniških ekranih, pripravljeni, da naslednje pol ure poslušate, kaj vam želimo sporočiti z elektro- in računalniške šole, ki je ena izmed šol Šolskega centra Velenje. Oddajamo iz prostorov našega medpodjetniškega izobraževalnega centra. V stavbah, odkoder se ponavadi sliši dijaški živžav, je prazno. In tišina je tako glasna, da jo slišimo vse naokrog. Kako slišati tišino, se sprašujete? Mislim, da smo v zadnjih mesecih to vsi dodobra spoznali. In tako učitelji, kot dijaki in starši si želimo, da bi se v šole vrnila otroška in najstniška živahnost in da bi vas ob tej priložnosti, ko iščete informacije, pomembne za vaše nadaljne življenje, lahko povabili k nam, da bi si pogledali obraz ter se pogovorili. Ta čas bo prišel. Naslednje šolsko leto bo vse drugače. In takrat boste z nami tudi vi, če se boste tako odločili. Vaše odločitve bomo seveda zelo veseli. Sedaj pa se nam bo pridružil gospod Simon Konečnik. Prisrčen pozdrav, gospod ravnatelj elektro- in računalniške šole. Drage devetošolke, dragi devetošolci, spoštovani starši, vsi, ki ste z nami, dobrodošli na našem virtualnem informativnem dnevu. Lepo pozdravljeni. Najprej bi vas prosila za nekaj tehničnih navodil. Predvsem pa prisotne zanimajo osnovne informacije o naši šoli. Predlagam, da jim odgovorite na vprašanja, za katere menimo, da jih najbolj zanimajo. Torej, glede tehničnih navodil, vsi, ki ste obiskali spletno stran informativni.scv.si, in ste izbrali elektro- in računalniško šolo in potem naprej povezavo v živo, imate sliko, imate zvok iz naših prostorov in ste z nami. Mi bomo skupaj približno pol ure v tem prvem skupnem delu. V nadaljevanju imate pa možnost tudi obiskati spodnji del spletne strani, kjer so povezave na naše izobraževalne programe. Tam boste kliknili na drugo povezavo za program, ki vas najbolj zanima. Povedati moram še to, da je v tem trenutku morda omrežje, internetno omrežje v Sloveniji zelo obremenjeno. Če bi se zgodila kakršnakoli tehnična pomanjkljivost, da bi izgubili sliko, da bi izgubili ton, kliknite ponovno na povezavo in zopet boste z nami v tem delu ali pa v drugem delu. Bodo pa seveda na razpolago kasneje tudi posnetki, kjer si boste lahko še ponovno pogledali naše oddajanje. Ta informativni dan je namenjen vsem, ki se zanimate za programe tehnik računalništva, tehnik mehatronike, elektrotehnik, elektrotehnik PTI in elektrikar. Prvo vprašanje za nekatere najbolj bistveno, gospod ravnatelj, je, kje izobraževanje poteka in kako je z logistiko nasploh? Kot je bilo že uvodoma povedano, mi smo ena izmed šol Šolskega centra Velenje, torej štiri srednje šole smo. Naša šola je tudi največja in to nekako je povezano tudi s tem, da izobražujemo na dveh lokacijah. Ena izmed lokacij je v središču mesta Velenje, konkretno nasproti zdravstvenega doma. Mi jo imenujemo kar po ulici Trg mladosti in v tej stavbi, rumeni šolski stavbi, izobražujemo kompletno izobraževanje za program tehnik računalništva. Za področje mehatronike in za področje elektrotehnike v tej stavbi izobražujemo za splošno izobraževalne predmete. Imamo pa še drugo lokacijo, lokacijo MIC oziroma Medpodjetniški izobraževalni center, ki je umeščena v čudovito naravno okolje med Velenjsko in Škalsko jezero. Tam imamo zelo dobro opremljene laboratorije, delavnice, specializirane učilnice in tem delu izobražujemo vso stroko za področje mehatronike in za področje elektrotehnike oziroma za področje elektropoklicev. Za dobro logistiko v Velenju je dobro poskrbljeno in sicer lokalc je avtobus, ki brezplačno vozi po Velenju, čeprav je vedno na Mico ali na Trgu mladosti dan vedno zaključen. To pomeni, če se začne na Mico, se na Mico tudi zaključi pouk. Ali lahko naštejete naše izobraževalne programe?
Katere so njihove pomembne posebnosti, ki bodo zanimale devetošolce in njihove starše? Torej, naši izobraževalni programi so bili danes že večkrat omenjeni, so večkrat poudarjeni tudi na spletni strani. Na kratko, imamo tri izobraževalna področja, elektrotehniko, računalništvo in mehatroniko. Znotraj teh treh področji pa je pet izobraževalnih programov. V teh izobraževalnih programih lahko vsakdo najde tudi svoje mesto. Uvodoma sem že omenil, da imamo na medpodjetniškem izobraževalnem centru zelo dobro opremo, zelo dobro sodelujemo z delodajalci in naša odlika, naša prednost je, da sledimo novim tehnologijam, ki se izjemno spreminjajo in na tem področju, torej šolskega dela, tem novostim tudi odlično sledimo in se vsakodnevno trudimo za nove dosežke. Na informativnih dnevih se šole rade izpostavijo svojimi prednostmi. Katere so prednosti elektro- in računalniške šole Velenje? Ena izmed prednosti je prav gotovo dopoldanski pouk. Začne se ob 8. uri, konča se najkasneje ob 14.35. Pred poukom ali po pouku je tudi prostor za tiste interesne dejavnosti po meri dijaka, ki jih dijaki želijo. To so lahko krožki ali pa tisti projekti, v katere se šola tudi vključuje. Omenil bi en tak projekt mednarodne mobilnosti in sicer v tretjem letniku izobraževanja gredo lahko dijaki na enomesečno, brezplačno, praktično usposabljanje v tujino in v zadnjih letih pošiljamo tehnike računalništva na Malto in elektropodročje in področje mehatronike pa v portugalsko Brago. Ja, pravilno ste slišali, enomesečna, brezplačna praksa, to je zagotovo zelo velika prednost naše šole. Omenil sem že, da imamo zelo dobro opremljene prostore, imamo odlične kadre, skrbimo za vsakega posameznika, naj si gre za posebne potrebe, naj si gre za športnika, kulturnika, raziskovalca, torej statusa, ali nič od tega, za vsakega dijaka nam je mar. In nobena oprema, noben projekt pa ne odtehta nečesa, kar je naša velika odlika, da se na šoli zelo trudimo za dobro klimo, ki jo vsi soustvarjamo. Kajti ni ga lepšega kot to, da pride dijak dobre volje v svojo službo, kot ji rečemo, v šolo, da gre dobre volje domov in da potem v domačem okolju sporoča pozitivne zgodbe. Tega se zavedamo in na tem ves čas tudi delamo in tako bo tudi v bodoče. V naravi strokovnega pouka je tudi izobraževanje pri delodajalcih. Kako šola z njimi sodeluje? Šola z delodajalci sodeluje na več načinov. Večkrat omenjeni medpodjetniški izobraževalni center ne bi nastal in da bi bil takšen, kot je, če ne bi imeli tukaj zelo dobrih povezav z gospodarstvom. Če se pa dotaknem sodelovanja dijakov z delodajalci, je pa prav vsak naš dijak vključen v praktično usposabljanje z delom. To pomeni prakso v podjetjih. Največ te prakse je v programu Elektrikar, kjer je dijak v treh letih kar 24 tednov vključen v tako usposabljanje. To je v šolski obliki dela. Če pa je vajeniški sistem, je pa ta dijak še bistveno več vključen v usposabljanje pri delodajalcu, kajti teh tednov je kar 58. To z drugimi besedami pomeni, da je ves strokovni del naravnan praktično in se izvaja pri delodajalcih. Govorim o strokovni teoriji in prav tako tudi o praksi. Imamo pa še vsaj en vidik sodelovanja. Ta vidik sodelovanja pa je, da vsako leto prevetrimo odprti kurikulum. To pomeni, da en del učnega programa, 20% je to, s podjetji soustvarjamo in na tak način lahko izberemo tiste vsebine, ki jih lokalno okolje tudi najbolj potrebuje. Kaj lahko poleg kakovostnega pouka elektro- in računalniška šola še ponudi? Omenjal sem že krožke, omenjal sem domače in mednarodne projekte, ki so narejeni po meri dijaka. Omenil bi možnost vključitev v številna tekmovanja, domača in mednarodna,
iz splošno izobraževalnih področij, kot tudi iz stroke, kjer smo tudi izjemno uspešni. Zelo pomembni so za nas mladi raziskovalci. V športnem žargonu bi rekel, da je to kar naša neka paradna disciplina, kjer imamo vsako leto več dijakov, ki raziskujejo, več je tudi mentorjev in več je tudi uspehov na tem področju. Smo šola, ki organizira vsako leto tudi maturantske dogodke, maturantske dogodke v smislu maturantskega izleta. Zakaj vam o tem govorim? Zaradi tega, ker številne srednje šole so rekle sledeče, kar meni sploh ni blizu, da je današnja mladina nemogoča, da se jim ne da zaupati in da naj gredo na izlet pa kar sami. Menim, da je tako ravnanje in tako razmišljanje zelo napačno. Osnova je to, da si zaupamo, da smo skupaj in da si ustvarimo takšne pogoje, da konec tretjega letnika oziroma v četrtem letniku z veseljem soustvarjamo tiste čudovite spomine, ki so del najlepših spominov na srednješolsko izobraževanje. In del najlepših spominov je tudi maturantski ples, ki združuje dijake, učitelje, starše in je enkraten in slovesten dogodek. Seveda so to dogodki, ki so v tem zadnjem obdobju se morali malce ustaviti, ampak saj vemo, stvari gredo na boljše in vi boste vseh teh stvari deležni, tako kot že tudi predhodne generacije. Kako pa izgleda v različnih programih zaključek izobraževanja? Če že govorimo o maturantskih aktivnostih, je seveda za tehnike matura oziroma poklicna matura tista, ki naznani zaključek izobraževanja. Zakaj je rečemo, da je poklicna? Ja, zato, ker daje eno veliko prednost. Po tehnični šoli nam da kandidatu poklic. In kandidat se torej lahko zaposli, lahko pa nadaljuje svoje izobraževanje na vseh višješolskih, na vseh visokošolskih in na večini univerzitetnih programov. In kar zadeva univerzitetnih programov, je pomembno to, da kandidat potem izbere še peti predmet, tega opravlja v sklopu gimnazijske mature. Pri nas se vsako leto odloči približno 1/3 dijakov za to pot, izberejo v veliki večini primerov fiziko, so tudi v večini uspešni in to je tista pot, ki pelje potem naprej kandidate proti resničnemu zaključku srednješolskega izobraževanja in približno 85% vseh naših dijakov se odpravi tudi na študij. Kar pa zadeva poklicne šole, programa Elektrikar, ta zaključi izobraževanje z zaključnim izpitom. Po zaključnem izpitu se kandidat lahko zaposli, lahko pa izbere pot v poklicno-tehniškem izobraževanju oziroma, kot rečemo, v preprostem jeziku gre kandidat naprej v 3+2, tam zaključuje s poklicno maturo in to je tisto, kar sem prej že tudi opisal. Verjetno se strinjava, da odločitev, kam se upisati po končani osnovni šoli za osnovnošolce, ni enostavna. Sploh pa ne v tem času, ko bi si želeli šolo, za katero se zanimajo, ogledati v živo. Strinjam se, da je v tem času to zahtevna odločitev. Ampak naj vas potolažim, to je bila vedno zahtevna odločitev, tudi če se na sebe spomnim pri 15 letih, vedeti, kam iti naprej, ja, to pač ni enostavna pot, ampak odločiti se bo potrebno. Vam, dragi osnovnošolci, drage osnovnošolke, polagam na srce. Poglejte vase, poslušajte svoje srce, bodite kritični do sebe, kje ste dejansko močni. In menim, da boste znali izbrati. Ampak pri tem je zelo pomembno, da slišite pa še tudi en drugi glas. Verjetno se strinjamo, da nobeden od vas nima življenjskega cilja, da gre v šolo, zato da ima na koncu izobrazbo, ne bo pa dobil službe. Področje elektrotehnike, področje mehatronike, področje računalništva so tista področja, kjer je služb dovolj. Samo zavihati je treba rokave, biti pridn v šoli, biti prizadeven. Mi se bomo potrudili za vas in prihodnost na tem področju je zelo lepa. Številna druga področja, jaz temu rečem, nimajo takšnega privilegija. Izkoristite to možnost, ampak seveda je pa velik pogoj, da vas to veseli.
Na naši šoli boste dobili veliko pozitivnih usmeritev. Jaz se v zadnjem času malce pohecam, da je naša usmeritev pozitivna naravnanost in negativni test. Seveda negativni test v šoli, ampak tisti v zdravstvenih ustanovah. V šoli morajo biti testi pozitivni. Tako da zelo veseli bomo, da nas tudi na tem področju prepoznate, se nam pridružite, mi se bomo potrudili za vas, vi se boste za sebe in uspeh je, verjemite, neizbežen. Gospod ravnatelj, za odgovore najlepša hvala. Čas je za glasbo, s katero se poleg drugih strokovnih in interesnih dejavnosti ukvarja kar nekaj naših dijakov. Tilen Sorčan iz drugega letnika programa elektrotehnik in Andraž Košak, dijak drugega letnika programa tehnik računalništva, sta dva izmed njih. Tilen slovi po tem, da je izjemen v repu. Besedila in glasbo piše sam. V času šolanja in življenja nadaljavo tako sedaj ustvarja tudi video nastop. Tudi Andraž je ustvarjalen, kar mu precej olajša zdajšnje, včasih enolično življenje nadaljavo. Alca, to še? Sorča. Kako ti gre? V redu. A vržem eno rimo? Na tale naš erč. Jo, lahko. A ješ pač informativce so potem? Moj informativce so. I? O, lepa. I, stari mama, to ajde. Ajde. Check me out, man. Aha. Dober dan. Vsi, ki ste to zdravi, še z najne strani. Dobrodošli med nami, da sma dijaka. Er šole, tu šola, kjer si pozitivni in vedno dobre vole. Ne zmanjka nam vizije in novih idej. Res? Ne verjameš naše dosežke, poglej. Pa tudi učitni so v redu, ajde mogoče kaj izjema. Sam če si v redu, tak ne pride do problema. Pa če omenim urnik, moram reči kar cool. Yep. Štartamo ob 8 in traja kake 7 ur. Glavnega odmora imaš 45 minut. Dost da greš v mek, narediš nalogo, pa prideš na pouk. Če pa hočeš biti električar, po poklicu. Po pa se mogoče tudi vidimo kaj na micu. Kaj ti tule boš imel svoj praktični pouk, kjer so super učilnice pa na splošno je krgo. Če bi bil spet na tvojem mestu, bi to šolo zbral. In garantiram ti, ne bo ti žal, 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 ne bo ti žal. Za vpis v srednjo šolo je potrebno poznati nekaj datumov in postopkov, kako to izvesti. Prav tako tudi, kako je štipendijami, prevozi, različnimi statusi. In to nam bo predstavila gospa Urška Koletnik, svetovalna delavka naše šole. Lepo pozdravljeni. Vse omenjene informacije najdete v kratkem filmu, ki smo ga za vas posnele svetovalne delavke Šolskega centra Velenje. V nadaljevanju si bomo filmček tudi skupaj pogledali. Že v spomladanskem roku pa so dijaki Šolskega centra Velenje za vas učenci posneli kratka navodila, kako se pravilno izpolne prijavnica za vpis v srednjo šolo. Oba posnetka že lahko najdete objavljena na tej spletni strani na zgornjem vrhu. Zdaj pa vas vabim, da si kar skupaj pogledamo, kako bo potekal vpis in še nekaj dodatnih informacij, ki so zanimive ob vstopu v srednjo šolo. Pozdravljeni, sem Nina Gošnik Simeon, šole za strojništvo, geotehniko in okolje. Sem Adela Gabron, z šole za storitvene dejavnosti. Sem Urška Koletnik iz elektro in računalništva. In moje ime je Sara Brezovnik, prihajam iz gimnazije. Smo svetovalne delavke Šolskega centra Velenje in v tem videu vam bomo predstavili vpisni postopek ter ostale informacije, ki so pomembne in zanimive ob prehodu iz osnovne v srednjo šolo. Vse informacije v zvezi z vpisom v srednje šole najdete v razpisu za vpis, ki je objavljen na spletnih straneh Ministrstva za šolstvo. Vpisni postopek se prične z oddajo prijavnice za vpis. Prijavnico za vpis tudi najdete na spletnih straneh Ministrstva za šolstvo. Vaše prijavnice pričakujemo na srednjih šolah do 2. aprila. Dijaki, ki se vpisujete v programe poklicno-tehniškega izobraževanja, morate prijavnice oddati do 17. maja. Skozi celoten postopek vpisa boste učenci in starši vodeni strani osnovne šole, srednje šole in Ministrstva za šolstvo. Vkolikor bi se karkoli v Sloveniji zaradi epidemiološke slike spremenilo, boste strani osnovne šole, srednje šole ali ministrstva o tem tudi obveščeni.
spremljate spletne strani srednjih šol in ministrstva. Kako se izpolni prijavnica za vpis, pa si lahko pogledate v priloženem filmčku, ki so ga za vas posneli dijaki Šolskega centra Velenje. Vkolikor se vpisujete na elektro- in računalniško šolo v program Elektrikar in ste izbrali vajeniško obliko, to v prijavnici zraven programa tudi navedite. 8. aprila 2021 bo na spletni strani ministrstva objavljeno stanje prijav po posameznih šolah in programih. Na spletni strani si boste lahko pogledali, koliko je na razpisana mesta prijavljenih kandidatov v tistih programih, kamor ste prijavo oddali tudi vi. Vkolikor bi si kdo v tem času iz kakršnega koli razloga premislil glede oddane prijave v program, lahko v tem času prijavnico skupaj s starši oziroma s soglasjem staršem prenese na drugo šolo v drug program. Prenosi prijav bodo potekali od objave stanja prijav do 22. aprila. Na spletni strani ministrstva pa lahko sproti preverjate, kako se spreminja stanje prijav. Od konca prijav vas bomo v nadaljnih korakih obveščali šole, kjer boste oddali prijavnico. Do 27.5. boste tako iz srednje šole prejeli obvestilo o morebitnih omejitvah vpisa in o nadaljnem poteku vpisa. Prejeli boste datume vpisa in dokumente, ki jih bo potrebno ob samem vpisu dostaviti na šolo. Vpisi bodo potekali od 16. do 21. junija in vkolikor v vašem programu ne bo omejitev vpisa in boste uspešno zaključili osnovno šolo, boste v tem roku tudi sprejeti in vpisani. Za vse dijake, ki se vpisujete v programe poklicno-tehniškega izobraževanja, pa bo vaš vpis potekal po zaključnem izpitu. Vpisani boste do 1. julija. V primeru omejitve vpisa bo najprej izveden prvi krog izbirnega postopka, pri katerem bomo upoštevali ocene obveznih predmetov 7., 8. in 9. razreda. V prvem krogu bo sprejetih 90% kandidatov glede na razpisana mesta. Kandidati, ki v prvem krogu ne boste sprejeti, greste v drugi izbirni postopek. Če razložim na primeru, vkolikor smo v razpisu razpisali 100 mest v programu in je prijavljenih več kot 100 kandidatov, bo v prvem krogu sprejetih samo 90 kandidatov. 10 mest do 100 razpisanih mest je prostih potem še v drugem krogu. V drugem krogu izbirnega postopka se boste starši in učenci oglasili na srednji šoli, kjer imate prijavnico. V roke boste dobili seznam srednjih šol in programov, kjer so še prosta mesta. Na poseben obrazec boste lahko rangirali od 1 do 10 programov, kamor se želite vpisati. Starši v tem obdobju ne rabite sami iskati šol in programov, vse boste uredili na srednji šoli. Po končanem izbirnem postopku v drugem krogu boste obveščeni, kam ste bili sprejeti in se potem tja tudi vpisali. Pa še nekaj ostalih informacij za vse. Vkolikor imate odločbo Zavoda Republike za šolstvo v usmeritvi, morate podati ponovno zahtevo za uvedbo postopka zaradi menjave programa. Z izdano odločbo boste na srednji šoli v programu usmerjeni, na šoli pa vam bomo zagotovili ustrezne pripomočke, prilagoditve in izvedbo učne pomoči. Vkolikor imate izdano odločbo o usmeritvi pred samim vpisom, vam bo leta prinesla nekaj dodatnih točk ob omejitvi vpisa. Na Šolskem centru Velenje sprejemamo novince en dan pred začetkom pouka. Ta dan se opravijo vse formalnosti. Ker pa ste žrtvovali en dan svojih počitnic, vam ta dan vrnemo med šolskim letom. Kot srednješolci lahko kandidirate za več vrst štipendij. Državne, kadrovske, Zoisove, štipendije za deficitarne poklice in še katero. Vse informacije v zvezi z štipendijami najdete na spletni strani Javnega štipendijskega sklada. Tudi na Šolskem centru Velenja imamo učbeniški sklad. Enako kot v osnovni šoli si lahko tudi pri nas učbenike sposodite v učbeniškem skladu in plačate samo obrabnino. Več informacij boste prejeli ob vpisu. Tudi v srednji šoli imate možnost subvencionirane malice. Na šolsko malico se morate prijaviti s prijavnico. Na Šolskem centru Velenje deluje predplačniški sistem plačevanja malic. Na šolsko malico se boste prijavili preko spletne aplikacije, vsak dan pa boste imeli na izbiro 5 različnih menijev. Dijaki vozači, ki ste od kraja šolanja oddaljeni več kot 2 km, lahko uveljavljate subvencionirano vozovnico. Vozovnice urejate pri vašem izbranem prevozniku.
Dijaki, ki pa stanujete malo dlje in se ne bi radi vozili, imate možnost bivanja v dijaškem domu. Prijavnice za dijaški dom oddate na šolski center Velenje v istem roku, kot je rok za oddajo prijavnice v srednje šole. Želimo vam, da uspešno zaključite osnovno šolo in vas vabimo, da se nam pridružite pod Mavrico znanja. Hvala, Urška, za informacije. Modrec je že pred davnim časom izrekel: ne jemlji znanja kot okvir, v katerega bodo ujete tvoje misli, pač pa kot ploščad, s katere bo poletela tvoja domišljija. To načelo učitelji naše šole upoštevajo pri svojem delu. In res, domišljija in z njo ustvarjalnost, delo, učenje, osebnostna rast mladih ljudi ne poznajo meja. Strinjajo pa se tudi z naslednjo mislijo o šoli, ki pravi, da je življenje vedno šola, šola pa ni vedno življenjska, ter poskušajo to dejstvo, kar se da preseči in dijakom pokazati, da sta šola in življenje pravzaprav del drug drugega. To je bil prvi del našega informativnega dneva. Preselili se bomo na predstavitve posameznih programov, ravnatelja pa prosim, da naše morebitne bodoče dijake še enkrat nagovori in jim poda navodila, kako bomo v tem našem virtualnem svetu izpeljali ogled posameznih strokovnih področij. Iskreno upam, da se vidimo jeseni in prosim ravnatelja za besedo. Drage osnovnošolke, dragi osnovnošolci, spoštovani starši, vsi, ki ste bili z nami, čas je, da prvi del zaključimo. Čas je tudi za to, da se vam iskreno zahvalimo za to, da ste bili z nami in seveda lepo povabljeni tudi v drugi del informativnega dneva. V spodnjem delu imate povezave na programe, ki vas zanimajo. Prav tako je v spodnjem delu tudi forum, kjer lahko postavljate vprašanja. Kar nekaj jih je v mestnem času že prišlo, mi bomo odgovorili na vsa vaša vprašanja, torej kar pogumno z njimi. Za konec, poleg zahvale, seveda še tudi ta misel. Trenutno smo tukaj v lepem tehnološkem parku, tukaj na Mico. Pogrešamo vas, bodoče dijaki. Iskreno upamo, da se v septembra vidimo, da se boste odločili za nas. Na moji levi strani in desni strani so računalniki, so roboti, so programirljive naprave, s katerimi boste enkrat znali zelo dobro delati. Ampak to so stroji, to so naprave. Vi pa ste, oziroma vsi skupaj, smo pa človeška bitja in tega se mi še kako zelo dobro zavedamo in tako bomo z vami tudi delali, tako da boste na koncu tudi uspešni. Marsikaj boste v življenju pozabili, kar ste slišali. Tako je tudi danes. Nikoli pa ne boste pozabili, kako se nekje počutite. Upam in želim, da ste se z nami počutili dobro in da bo tako tudi naprej. Srečno na vaši poti, dragi osnovnošolci, drage osnovnošolke. Lepo bodite!